Štrleči rep. Otroke razdelite v dve ekipi. Vsak igralec dobi en rep. Cilj igre je ukrasti čim večje število repov nasprotne ekipe in pri tem obdržati svoj rep. Če otroku ukradejo rep, lahko ta še vedno lovi ostale otroke nasprotne ekipe. Igro zmaga ekipa, katere člani so ukradli več repov. Po vsaki igri dobi zmagovalna ekipa točko. Končni rezultat je seštevek petih iger.